res se moram tukaj zahvaliti županu občine Rogatec za odlično sodelovanje, kot je že danes tudi sam župan omenil, ne, v letu 2015, ko se je tukaj ponovno obnovila vožnja z vlakom do sosednje Republike Hrvaške, sta tukaj ostala dva nezavarovana železniška prehoda, ki sta predstavljala veliko nevarnost in skupaj v sodelovanju z občino smo prišli do rešitve, da smo z to novo navezovalno cesto lahko ta dva nezavarovana prehoda ukinili. In to je pomembna pridobitev za ta kraj, pomembna pridobitev zlasti z vidika prometne varnosti, tako da smo tega še posebej veseli.